Non, en ce moment pas mal gužve. Tole pa je ena ogromna zadeva. Počasi začenja sezona polnjenja plina pri klimatskih napravah. Toplo je ratale. Ja, tudi traktor ima klimo. Najprej se bo plin iz sistema počrpal ven v mašino. Pa še oljčka. Zdaj je treba pa sistem še zvakumirati, da bo lahko nov plin potegnil nazaj noter. Evo, sistem je zvakumiran, zdaj pa čist simpel. V sistem je treba spustiti nov oljček, pa nov plin. A dela? Dela. Kaj pa imamo mi tlele zadi? Prevoz pa bajtico smo dobili za nadirko. Gremo noter pogledat, kako zgleda. Najprej pa seveda še sezut, da ne bom vse potacal. Nobel, nobel. Ni se zaprtožvat. Fajna hiškica. Nam bo kar lušen. No, glede na to, da je pa Tjaša prišla iz Londona, da je zdaj ta teden doma, pa glede na to, da je frizerka, jaz mislim, da je že cajt, da me malo roke vzame, pa malo uredi tole guščavo. Zdaj me pa že malo moti. Pa zdaj bo še vroče, kaj čem s tako dolgimi lasmi. Še pa da še so to vrba. Dobar, dobar, super, hvala. Hvala. Ja, to je pa zdaj malo boljše. Čist drug, nov človek, da bom lahko za vikend sploh čelado gor dobil še. Hvala, da si me ostrigla. Prosim. To je to. Mejte se lepo. Se vidimo jutri. Čau.